Dobrodošli v vrtičku Akademije umetnosti Univerze v Novi Gorici. In ta vrtiček je vrt, eden od tako imenovanih gardnov letošnjega festivala Ars Electronica. Festivala naprednih intermedijskih, medijsko-umetniških, digitalno-kulturnih praks in diskurzov, ki smo se jih letos odločili in tako so nas tudi povabili pri Ars Electronici predstaviti svetovnemu občinstvu. In sicer smo iz naših nedavnih del diplomantk, diplomantov, naših projektov, naših številnih delavnic in tudi izobraževalnih modulov izbrali nekatere, ki bodo predstavljali različne kulture, različne stvari, ki smo jih v tem našem vrtu doslej gojili, in sicer pod naslovom Pozdravi iz prihodnosti. Tako se je imenovala tudi naša semestrska oziroma letna razstava, ki smo jo predstavili prav v pričujočem Excentru. Excenter je vozlišče ustvarjalnih praks v Novi Gorici, ki je novo vozlišče kulture, umetnosti, ustvarjanja in interdisciplinarnih praks med umetnostjo, znanostjo in tehnologijo na meji med Slovenijo in Italijo in leta 2025 tudi nosilka Evropske prestolnice kulture. V tem novo odprtem prostoru, ki smo ga zasnovali tudi mi, Akademija umetnosti Univerze v Novi Gorici, in ga polnimo z našimi vsebinami, delavnicami, razstavami, tukaj sodelujejo naši študenti, diplomanti, predstavljamo nekatere od pričujočih projektov, ki pa bodo letos na festivalu Ars Electronica 2021 predstavljeni seveda prvenstveno online v enem od 80 vrtov festivala. In sicer, najprej se bomo predstavili z programskim elementom Fear Free, torej brez strahu, ki se navezuje na naš projekt TV Free Europe, torej Televizija Svobodne Evrope, ki premišlja nove formate, nove načine audiovizualnega predstavljanja, komuniciranja in predvsem ustvarjanja brez strahu. Brez strahu pred seveda medijskimi varuhi pravih vsebin, prave morale na eni strani, no, ko pa je prišla korona, pa smo se takoj seveda začeli ukvarjati tudi s tem, kakšne so druge oblike svobode, ko te omejijo na audiovizualni medij, na online. In z tega naslova je nastalo precej raznolikih eksperimentalnih video audiovizualnih del, ki bodo predstavljena v tem programskem sklopu, ki mu bo kasneje sledila tudi okrogla miza z ustvarjalci TV Free Europe, z našimi partnerji iz Nemčije, Danske, Madžarske in tako naprej v projektu TV Free Europe. Drugi pomembni sklop, ki ga bomo predstavili, sta naša diplomanta Valerij Wolfgang in Miha Godec, ki se sprašujeta Have we lost our touch but gained new awareness? Torej, ali smo izgubili stik, pa vendarle pridobili neko novo zavest. Ponudila bosta en tak dialog dveh mladih umetnikov, ki sta se pravzaprav že kar dobro plasirala v slovenski, pa tudi mednarodni intermedijski umetniški sceni. Zanimivo je, da sta oba dva začela iz drugačnih izhodišč. Valerija je najprej pri nas študirala film ali pa video art. Miha Godec je po začetku študija na področju biologije najprej razvijal svoje znanja z področja fotografije, pa sta se oba potem prvenstveno znašla v trikotniku umetnosti, znanosti in tehnologije. Predstavila bosta svoj skupni projekt in pa vsak še svoj posamezni avtorski projekt. O teh bomo govorili še malce kasneje. No, ta trikotnik umetnosti, znanosti in tehnologije bomo predstavili z navezavo na naš projekt MAST, Master of Arts, Science and Technology, torej razvili smo magistrski študijski modul z področja umetnosti, znanosti in tehnologije. V zadnjih treh letih smo sodelovali z
Inštitutom za interaktivne tehnologije z portugalske Madeire, pa z avstrijsko tehniško univerzo Graz, z največjo mrežo kulturnih nevladnih organizacij Culture Action Europe iz Belgije, z hrvaško Croatian Culture Alliance in pa z inštitutom, torej zavodom Kersnikova iz Ljubljane. V njem smo ne samo razvili mednarodni študijski program oziroma modul, ampak tudi en tak zelo pomemben inovativni profil katalizatorja inovacij. Se pravi, Innovation Catalyst, za katerega verjamemo, da je tisti, torej tisti, upamo, da naš diplomant, pa ne samo ta, ampak tudi človek, ki se oplaja z neformalnimi izobraževalnimi vsebinami, ki je vključen v raznotere, ustvarjalne, premišljevalne, raziskovalne, inovacijske procese, kakor bodo potekali v pričujočem ekscentru, v, se pravi, tem našem vozlišču kreativnih praks, kjer se pravkar nahajamo. Zanimivo potem še v času trajanja projekta MAST, ki ga bomo predstavili kasneje, smo uspešno vzpostavili platformo CONS, platformo raziskovalnih umetnosti, ki se sicer na festivalu Ars Electronica 2021 predstavlja z ločenim vrtom, zato o tem tam. Vendar pa smo Akademijo umetnosti Univerze v Novi Gorici ponosni partnerji, eden od 10 slovenskih relevantnih, bom rekel, igralcev, ne producentov, mi smo izobraževalci seveda na področju intermedijskih oziroma raziskovalno naravnanih umetniških praks. Zdaj, socialne inovacije, ne le socialne, tudi tehnološke, naj bi nastajale ravno v tej spregi umetnosti, znanosti in tehnologije, ki se zaveda pomena umetniškega mišljenja, torej design thinking, dizajnersko razmišljanje, ki je doslej bilo nekako dominantno pri razvoju inovacij, tako tehnoloških kot socialnih, pri oblikovanju pravzaprav življenja in predvsem pri premišljanju prihodnosti pridobi pomemben element umetniškega razmišljanja, torej na kak način mislijo, ne delajo, ne producirajo, ampak mislijo umetnice in umetniki, ko seveda presegajo znane okvirje, znane metodologije, se poslužujejo precej radikalnih za normalnega človeka, mogoče nezamisljivih orodij in pač tehnik. Ne? Ravno zato, da bi pokazali na ali pokazali preko meja zamisljivega in s tem morda razvili nekakšne vizije prihodnosti, ki so boljše od tistih, ki jih očitno zdaj živimo, pa ne delujejo dobro. Kot zaden element našega programa, torej našega gardna na festivalu Ars Electronica 2021, če omenim pre-present sensitivities, torej nekakšne preveč prisotne ali predprisotne občutljivosti, kar je pa program kratkih audiovizualnih del študentk in študentov Akademije umetnosti Univerze v Novi Gorici, s čimer se na ravni kratkega filma, videa in pa animacije izražajo ravno o tem paradoksu prihajajoče resničnosti, ki ne bo nikoli več taka, kot je bila tista prihajajoča resničnost še pred kratkim. Mm-hmm.